Pozdravljeni, dragi prijatelji, televizije Exodus, v oddaji Sveta vjera bodim vam luč. Danes bomo razmišljali o členu apostolske vere. Jezus Kristus je bil pokopan in je šel v predpekel. Najprej pa molimo. O Bog, hotel si, da je tvoj sin za nas vzel nase trpljenje križa in premagal oblast hudega duha. Prosimo te, naj dosežemo milost stajenja po njem, ki s teboj v občestvu svetega duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Marija, zvezda nove evangelizacije, prosi za nas. Nadaljujemo razmišljanja v katekizmu katoliške cerkve. Takole beremo. Po Božji milosti je okusil smrt za vse, tako pismo Hebrejcem. Bog je v svojem načrtu odrešenja določil, naj njegov sin ne le umrje za naše grehe, ampak tudi okusi smrt, se pravi, naj spozna stanje smrti. Stanje ločenosti med svojo dušo in svojim telesom. In sicer v času vključno med trenutkom, ko je izdihnil na križu, in trenutkom, ko je bil obujen od mrtvih. To stanje mrtvega Kristusa je skrivnost groba in se stopa v predpekel. To je skrivnost Velike sobote, ko Kristus v grob položen, razkrije veliki sobotni počitek Boga po dovršitvi odrešenja ljudi, ki prinaša mir celotnemu vesoljstvu. Jezus Kristus je okusil smrt za vse. Ne samo, da je umrl, ampak je okusil smrt. Se pravi, da je spoznal stanje smrti, stanje ločenosti med svojo dušo in svojim telesom. Bil je pokopan, kakor izpovedujemo v veroizpovedi. Ta resnica nam mora biti tolažbo, ker človek potem, ko je umrl, je pokopan, tako ali drugače. Tudi v to našo pokopanost se je Jezus spustil. V najgloblje globine človekove usode na zemlji. In tako smo odrešeni. Razmišljamo torej o skrivnosti Velike sobote. Rečeno je bilo, da je ta sobota, ta šabat, veliki božji počitek. Kakor je po delu svojega stvarjenja, ki je slikovito opisano v prvi Mojzesovi knjigi, Bog počival, tako je tudi Bog, naš odrešenik, počival na ta veliki šabat, ko je bil Božji sin položen v grob. Kaj je vsebina tega Božjega počitka? Ob delu našega odrešenja, ki je uresničeno v Jezusu Kristusu. Nadaljuje katekizem, Kristusovo mirovanje v grobu je realna vez med Kristusovim trpljivim stanjem pred Veliko nočjo in njegovim sedanjim poveličanjem stanjem vstalega. Tisti, ki je bil mrtev in ki je bil pokopan, govori danes sem, živim na vekov veke. Kaj pomeni, da je bilo Jezusovo telo pokopano? Jezus je začetnik življenja. In začetnika življenja so ali smo umorili. In kot začetnik življenja je živi, ki je vstal. In kot začetnik življenja je bil tudi pokopan.
Jezus je Božji sin, to smo že večkrat poudarili, da moramo imeti nenehno pred očmi. V grob je bilo položeno telo učlovečenega Boga, Božjega sina. Telo, ki je skrivnostno povezano z drugo Božjo osebo. Ni kakor vsako drugo človeško telo. Jezus je učlovečeni Bog. Jezus je druga Božja oseba. In njegovo telo in duša sta v nenehni povezavi z drugo Božjo osebo. Jezus je Božji sin. V grob je bilo položeno telo Božjega sina. Zato to telo tudi ni moglo biti prepuščeno trohljivosti. Trohljivosti so prepuščena naša telesa, ko se duša, kakor govorimo, loči od telesa, telo začne razpadati. Pri Božjem sinu pa ni bilo tako, ker tu ne gre za kakršnokoli človeško osebo, tu gre za osebo Božjega sina in oseba Božjega sina je ostala združena tako z dušo, ki jo je Jezus kot Božji sin, naš odrešenik kot človek, izročil očetu na Kalvari, kakor tudi njegovo telo je ostalo združeno, skrivnostno združeno z osebo Božjega sina. Zato je bilo nemogoče, da bi to, sicer mrtvo telo, to truplo, bilo prepuščeno trohnobi. Zato tudi pravi psalmist, kot vemo, v upanju bo počivalo moje telo, govori o Mesiju, ker moje duše ne boš pustil pod zemlju, svojemu svetu, svetemu ne boš dal trohneti. Jezusovo vstajenje tretji dan je dokaz za to, kajti po predstavah judov se trohnenje začenja javljati četrtega dne. Jezus je bil obujen tretji dan, tako je zapisano, kar naznačuje Božjo zmago, da Jezus ni bil prepuščen trohnenju v svojem telesu. To je seveda za naš razum in naše umevanje prevelika skrivnost. Vendar ta skrivnost je naše upanje. In upanje tudi na naše vstajenje. Kolikor smo združeni z Jezusom Kristusom, Božjim sinom, z drugo Božjo osebo, imamo upanje ne le na duhovno ali duševno vstajenje, ampak tudi na telesno vstajenje. Jezus je hotel postati deležen tudi te naše usode, da je bilo njegovo telo položeno v grob. Ker pa gre za telo Božjega sina, ki je za nas postal človek, to telo ni bilo prepuščeno trohnenju. To je apostol Peter še posebej poudaril na svoji binkošni pridigi, ko je govoril o Jezusovem stajenju, da Jezusovo telo ni bilo prepuščeno trohnenju. Skrivnostno smo pa tudi mi že pokopani s Kristusom, ker prav naš krst v Jezusovo ime, v ime Svete Trojice pomeni to pokopanost skupaj z Jezusom. Krst, katerega prvotno in polno znamenje je potapljanje, učinkovito naznačuje sestop kristjana v grob, tako da kristjan umrje grehu skupaj s Kristusom, da bi zaživel novo življenje. S krstom smo bili skupaj s Kristusom pokopani v smrt, da bi prav tako, kakor je Kristus po veličastnem očetovem posegu vstal od mrtvih, tudi mi zaživeli novo življenje. Stopimo torej znova in znova v moči svojega krsta v to Jezusovo pokopanost. Njegovo telo je bilo za nas položeno v grob. Jezus je tudi s tem postal solidaren z nami vsemi, z našo usodo, z našo pokopanostjo, telesno pokopanostjo, kakorkoli že razmišljamo o naši usodi potem, ko umremo. Glejte, Jezus je vstopil tudi v to.
Jezus je bil, kar zadeva njegovo telo, pokopan v grob, je pa vstal, ker je Božji sin, ker je tu oseba Božjega sina, s katero je bilo to truplo povezano, vstal tretji dan. Vstopajmo tudi mi v to pokopanost telesa Božjega sina, da bomo vstali z njim ta veliki tretji dan, končni dan za nas našega vstajenja. To je naše upanje. Torej Božja solidarnost s človekom. Bog je ne le hotel umreti kot Božji sin za nas na križu, ampak je hotel biti tudi pokopan. Jezus se je spustil najnižje pokrajine zemlje. Ta, ki se je spustil, je isti, ki se je tudi vzdignil. Apostolska veroizpoved navaja v istem členu vere. Kristusov se stop v predpekel in Kristusovo vstajenje od mrtvih tretji dan. Kajti v svoji paski je Kristus dal, da je iz dna smrti sklilo življenje. Kristus, tvoj sin, poje pesem, ki je po vrnitvi od mrtvih jasno zasvetil človeškemu rodu, ter živi in kraljuje vekomaj. Amen. Kristus je šel v predpekel. Kaj to pomeni? Nova zaveza pogosto trdi, da je Jezus stal od mrtvih, kar predpostavlja, da se je pred vstajenjem mudil v bivališču umrlih. Jezus je vstal od mrtvih, se pravi, bil je v pokrajini mrtvih, skrivnosti pokrajini mrtvih, pokrajini smrti in pokopa in od mrtvih je vstal. To je prvotni pomen, ki ga je apostolsko oznanjevanje dalo Jezusovemu sestopu v predpekel. Jezus je okusil smrt, kakor vsi ljudje, in se jim je, ali nam je, pridružil svojo dušo v bivališču umrlih. Vendar je šel tja kot odrešenik in oznanil veselo novico duhovom, ki so bili tam zaprti. Jezusov sestop, potem, ko je umrl, sestop v bivališče mrtvih. Bivališče umrlih, nadaljuje katekizem, kamor je šel umrli Kristus, imenuje svetopismo predpekel, latinsko inferi, hebrejsko šeol ali grško hades, ker tisti, ki so tam, ne gledajo Boga. Vsi rajni. Tisti, ki so tam, ne gledajo Boga. Takšno je namreč, ko pričakuje odrešenika usoda vseh umrlih, hudobnih in pravičnih. Kar pa ne pomeni, da je njihova usoda enaka, kakor pokaže Jezus v priliki o ubogem Lazarju, ki je sprejet v Abrahamovo naročje. Gre za skrivnost predpekla, to ni pekel, ampak to je predpekel. Skrivnostno usodo tisti, ki so umrli. Jezus obišče ta kraj umrlih, šeol, kot pravijo, ko so rekli po hebrejsko, da jim naznani kot tisti, ki je umrl za nas vse, da jim naznani v moči svojega vstajenja veselo novico, da je zmagana smrt, da je zmagan greh, da je zmagano zlo. Ni ista usoda vseh, poudarja katekizem, vseh hudobnih in pravičnih. To je različna usoda. O Lazarju beremo, da je bil sprejet v Abrahamovo naročje, pravični Lazar. To je naročje upanja, seveda, na življenje. Prav te svete duše, ki so čakale svojega odrešenika, slikovito rečeno v Abrahamovem naročju, je Jezus Kristus rešil, ko je prišel v predpekel, v ta kraj, kamor smo vsi namenjeni, glejte, v ta kraj, kamor stopimo po smrti, vendar v tem kraju je Jezus oznanjal in oznanja evangelij odrešenja. Jezus ni šel v predpekel, da bi tam rešil pogubljene, niti da bi uničil pekel pogubljenja, da bi bil pekel končan,
temveč da bi osvobodil pravične, ki so živeli pred njim. Se pravi, vse dobre ljudi, ki so hoteli biti dobri in so tudi se trudili za to, pa priznavajoč svoje napake in tudi obžalovali vse svoje grehe. Vse te, ki so se trudili za dobro, za to, kar je luč, vse te je prišel Jezus obiskat, da jim oznani ali da nam oznani veselo novico. To je blagovest, ki se oznanja v predpeklu. Ta beseda ni ustrezna temu, na kar meri svetopismo ali vero izpoved. Torej, to je ta kraj, kjer duše čakajo, da se odpro Božja nebeška vrata odrešenja. In tja je vstopil Jezus, da oznani to novico, da je odrešil svet svojo smrtjo in z močjo svojega vstajenja. Tako tudi apostol Peter v svojem prvem pismu pravi o Jezusu, saj je bil tudi mrtvim evangelij oznanjen. Ne samo živim tu na zemlji, ampak tudi pokojnim je bil evangelij oznanjen, vesela novica vsem rodovom, ki so bili pred Jezusom, je oznanjena vesela novica o odrešenju. Sestopom v predpekel se je v polnosti uresničilo evangeljsko znanilo odrešenja. Torej, ne le evangelij na zemlji, ko gledamo Jezusa, ki je oznanja, ali potem Jezusa, ki je od mrtvih stal, pa ga apostoli oznanjajo, ampak v globinah, da tako rečem, v Šeolu, v tem kraju čakanja, kamor so stopili vse mrtvi, tudi tam se oznanja Božji evangelij. To je zadnja faza Jezusovega mesijanskega poslanstva. Faza, ki je v času zgoščena, ker tu gre za čas po Jezusovi smrti, čas med njegovim pokopom in vstajenjem. To je tisti čas, ko se oznanja evangelij mrtvim, pokojnim. Vendar pa, pravi katekizem, ta čas, ki je sicer tako zgoščen tistih nekaj ur, je v svojem dejanskem pomenu razširjen kot odrešensko delo na vse ljudi vseh časov in vseh krajev, brezmejno prostran, kajti vsi rešeni so postali deležni odrešenja. To je tako milosti poln dogodek Jezusovega spusta v ta somrak po smrti, kjer čakajo duše tako dobrih ali hudobnih, da Jezus vsem dobrim ljudem, ki so bili odprti za luč, oznani evangelij veselo novico odrešenja. To je tolažba nam in tolažba tudi seveda za vse rodove poprej in za vse rodove do konca sveta. Evangelij je bil oznanjen tudi pokojnim. Kristus je torej šel v globočino smrti, da bi mrtvi slišali glas Božjega Sina in kateri ga bodo slišali, bodo živeli. Seveda je to odvisno ne le od Jezusa Kristusa, ki oznanja te evangelij vsem ljudem, ker smo vsi umrljivi in vsi bomo umrli in toliki pred nami in za nami. Vendar Jezus nam vsem oznanja upanja in daje garancijo, upanje in daje garancijo za odrešenje. Ni odvisno samo od njega, ampak je odvisno tudi od nas. Za nas, ki sedaj poslušamo evangelij, za tiste pa, ki so že umrli, je pa odvisno, kako so bili v tem življenju odprti luči, odprti dobremu. In zanje smemo imeti, kolikor smo jih poznali, močno in trdno upanje, da so se trudili za dobro, trudili za to, kar je luč, kar je Božje. Bodi si, da so Boga poznali ali ga morda toliki niso poznali. Torej, to je oznanjevanje Jezusa Kristusa, ki je kar zgoščeno v tistih urah njegovega sestopa v skrivnostni predpekel. Jezus, začetnik življenja, je smrtjo onemogočil tistega, ki je imel smrtonosno oblast, to je hudiča, in odrešil tiste, ki jih je strah pred smrtjo
vse življenje vklepal v sužnost. Stali Kristus ima poslej ključe smrti in podzemlja. In v Jezusovem imenu se pripogne vsako koleno v nebesih, na zemlji in pod zemljo. Torej ta skrivnostni sestop Jezusa, ki je svojo kalvarijo zmagal greh in smrt, je tolažba za vse rodove. Zgoščena tolažba, da tako rečemo, v tistih nekaj urah, ko je Jezus, potem ko je umrl, ko je bil pokopan, ležal v grobu in šel oznaniti evangelij odrešenja vsem rodovom umrlih, preden je on trpel, hkrati pa tudi vsem ljudem. Stali Kristus, torej, ima poslej ključe smrti in podzemlja. Za konec poslušajmo veličastno homilijo, ki se bera na Veliko soboto, na ta dan Kristusovega počitka v grobu. Homilijo, ki govori prav o tej skrivnosti Kristusovega spusta v skrivnostni predpekel in njegovega oznanjevanja blagovesti pokojnim. Vsem dobri ljudem, ki so iskali luč, ki so iskali dobro. Takole govori pisec te homilije. Danes vlada velik molk na zemlji. Velik molk in hkrati osamelost. Velik molk, ker počiva kralj. Jezus je v grobu. Ker počiva kralj. Zemlja je zatrepetala in molknila, ker je Bog človek zaspal in je zbudil speče od začetka. Jezus je umrl, je v grobu. Iskrat gre Adama, našega prvega očeta, izgubljeno ovco. Obiskati hoče tiste, ki sedijo v temi in smrtni senci. Zasužnjenega Adama in sosužnjo Evo gre rešit bolečin Bog in sin njegov. Jaz sem tvoj Bog, ki sem zaradi tebe postal tvoj sin. Predrami se, ki spiš, se te nisem zato ustvaril, da bi životaril uklenjen v predpeklu. Stani od mrtvih, jaz sem življenje mrtvih. Bogu hvala. Bogu hvala, dragi bratje in sestre. Lepo vas pozdravljam.